Vse skupaj se je začelo nekaj let nazaj s projektom City Center Doctor, kjer smo iskali rešitve za oživljanje mestnega jedra. V obliki, ki je takrat bila v fazi ideje in želje, smo jo zapisali tudi v integriran akcijski načrt. Med drugim smo s tem želeli nasloviti tudi probleme, kot so pomanjkanje občutka skupnosti, socialne izključenosti in manjka socializacije. S prenosom dobre prakse iz mesta Altena je naša ideja dobila konkretno podobo, pridobili pa smo tudi dostop do znanja in izkušenj pri vzpostavitvi. Ključna pri vzpostavljanju takšne platforme pa je bila podpora občine, saj brez tega ne bi šlo. Ob mojem nastopu funkcije župana občine Idrija je projekt Regrow City že potekal. Že sama ideja o vzpostavitvi mestne dnevne sobe me je močno navdušila. Zdaj pa, ko je ta prostor že predan svojemu namenu, sem prepričan, da ga bodo občani občine Idrija vzeli za svojega in ga uporabljali z velikim veseljem. Na začetku se je iskal primeren prostor za tovrstno stvar. Po temeljitih pogovorih in razmisleku se je predlagalo, da je centralna lokacija ključna za uspeh in dejansko vključevanje različnih skupin. Velik del te zgodbe pa so tudi naši sopotniki. Pri Zavodu Sopotniki nudimo storitev brezplačnih prevozov za starejše, zapeljemo jih do zdravnika po raznih opravkih, vse skupaj pa temelji na prostovoljskem delu, torej vozijo šoferji prostovoljci, in v idrijski enoti smo dobili svoje mesto tukaj v mestni dnevni sobi v središču mesta. V procesu prenosa dobre prakse iz nemškega mesta Altena smo se zavedali, da moramo upoštevati značilnosti idrijskega okolja. Naši prebivalci, ki se združujejo v številna društva, imajo svoje ideje in svoje poglede na to, kaj naj bi jim mestna dnevna soba nudila. Želimo si, da bi Idrijčani sprejeli ta prostor kot njihovo dnevno sobo, da bi se tukaj z veseljem družili in se posluževali številnih programov, dejavnosti ali pa enostavno samo prostočasnega klepeta. Prostovoljci, ki se vključujejo, nimajo samo načrtov za dejavnosti, ampak tudi sami prispevajo z vsebinami in podajajo svoje znanje naprej. Ena izmed takšnih delavnic je o tem, kako zaznavamo in narišemo prostor v mestu, ki jo vodi naš arhitekt Cveto Koder, ki je tudi pripomogel k naše mestne dnevne sobe. Skiciranje za arhitekte pomeni meditacijo, v bistvu takrat se spoznavaš z neko arhitekturo. Recimo Idrija ima tak akcent hrib od Antona, pa pol Kalvarija, gor naprej. In to se krajina ali pa arhitektura se zlivata in s tem, ko ti to upodabljaš, si nehote izluščiš zakonitosti te umetnine ali pa te arhitekture, ki je takrat nastajala in si jo za zmeraj zapomniš. To bi bilo fajn, da mi tudi pri mladih zanetimo to veselje, bi rekel, do opazovanja tridimenzionalne stvaritve, kar arhitektura je, ki gradi prostor in se iz izkušnje v izkušnje, bi rekel, postanejo bolj spretni pri temu dojemanju in pri temu povzemanju teh prostorov, kaj jih potem upodobiš na ravninjenega papirja. Izjemno se vesela, da sem bila del tega projekta. Čeprav na začetku smo bili mogoče, če govorim v svojem imenu, malo dokaj skeptični, a nam bo uspelo ali ne. In zdaj, ko pogledamo, kaj smo pridobili, in dejansko vidim, da smo potrebovali ta prostor, ki bi bil za ljudi. Od ljudi, kot je rekla Tina, za ljudi. In vsak lahko prispeva, ne glede na to, koliko je star, ne glede na to, odkud prihaja. Vsak človek prinaša nekaj svojega in tukaj vabimo vse, da pridejo, da si ogledajo in da dajo tudi sami svoj prispevek, ker dejansko je to narejeno za ljudi.
V prihodnje si želimo čim več aktivnosti in druženja, pisanih vsebin in prijetnih klepetov.